lep pozdrav. Danes imam prav posebno gostjo, mojo babico. Zdravo. Zdravo, čeprav v resnici ni moja babica, ampak pod takim nazivom jo najdete na Instagram profilu, na Facebook profilu, na spletni strani moja babica. Tako. Drugač po resnici je pa Nastja, pač so imenjakinja moja, ne? Lepo ime imamo. Ja, zelo, fajn, ne? V glavnem, zakaj ste povali danes v goste in o čem bomo govorili? Govorili bomo o dojenju in sicer zaradi tega, jaz sem Nastja te bom klicala, do tvojega profila prvič prišla na Instagramu par mesecev nazaj, ker sem v bistvu spraševala na Instagramu z moje sledilke, pri kom so se izobraževali, kaj priporočajo, da poslušam in je bilo fula sveta za tebe. Yes. Ja. In potem sem šla z moj profil in si se mi takoj dopadla zaradi tega. Prvo me ime pripričala, veš, tisto, ful fajna, nekom še na Nastjo poznam. Drugače pa ful mi je všeč, ker imaš tak konkretne nasvete in ki hiter poveš. Veš, če se da ne veš poslušati eno uro nekoga, da ti nekaj pove, ampak poslušaš 5 minut pa ful stvari izveš. To, tista konkretnost mi je bila ful všeč in ja, in potem sva se itak s Filipom odločila za tvoje programe, zdaj sva jih preposlušala, ful so fajni, veliko sva se že naučila, vredno nama še kaj manjka. Torej, ampak sem tvoja babica. Ja, v bistvu si moja babica, ja. A ne? Ja, lej. Ne. Teda, potem sem pa rekla, da je bilo ful fajn, da te povabim, ker imaš res veliko znanja in da naredim en intervju. Dojenje je res ena taka tema, o kateri se veliko govori, o katerega je fajn, da se čim bolj izobrazimo, preden pridemo do te stopnje, ki moramo začeti dojiti. Tako da, jaz imam pripravljeno za tebe kar nekaj vprašanj na temu dojenja. Še preden pa greva na njih, bi te pa prosila, če mi sam poveš malo tvoj background, torej kako si začela, s čim se točno ukvarjaš, koliko časa si že v tem babištvu? Študij babištva sem zaključila po pravzaprav srednji farmacevtski šoli, okay. Tako da sem se potem čisto preusmerila v drugo stran. Po končanem faksu ni bilo ravno za dobiti službe, pa sem rekla nič bom, pa jaz imela Facebook profil, okay. In sem začela tak malo prevajati, povzemati določene članke v angleščini in potem se je meni pravzaprav ta svet babištva odprl. Koliko leta zdaj je bilo to? Zdaj sem je pa dobila 7, aha, okay, 8, že, ja, že kar nekaj časa. Ker takrat tudi nisem se takoj mogla zaposliti, takrat je bilo kar nasičen trg za babištvom, med tem, ko zdaj babic primankuje. Aha, okay. In potem se mislim, da čez kaki 2 leti ponudila priložnost, da sem se zaposlila v porodnišnici Maribor. Okay. Tam sem zbirala na izkušnje nekaj 4 leta. Aha, okay. Potem sem šla v Ljubljano malo učiti mlade babice. Aha, okay. Na ves ta čas pa se je razvijala moja babica. Okay. Torej, nekje 2017 sem začela za prvo šolo za starše, okay. Ker sem iz prakse videla, da ženskam kaj manjka. Mm. Kaj bi si jaz kot babica želela, da bi ženske dobile v času nosečnosti, zato da jim bi bilo pri porodu, pa v poporodnem obdobju, to, kar sem pač imela pričo videti na oddelku, da jim bo lažje. In tako se je pravzaprav razvila ta priprava na porod in starševstvo. Zdaj zaradi trenutne situacije je bilo vse skupaj nekako prisiljeno preseliti na splet, ampak gre, čisto vredno, manjka mogoče malo tega sedega kontakta, ampak bolj skačem v kamero, pa potem mogoče pridem vašo dnevno sobo. Tako da lahko rečem, recimo 6 let tako konkretno porodnišnica, fakulteta, pa sproti vse ostalo. Gledajo, izkušen ogromno, torej in znanja ogromno. Teda, jaz predlagam, pa kar začnemo z vprašanjem. Evo, gremo. Ok, ali se na dojenje res treba pripraviti? Kaj misliš? Ja. Bravo, odgovor je pravilen. Ja, na vse pomembne stvari življenja se treba pripraviti. Zato nekateri že začnejo s pripravami na samonosečnost, potem absolutno priprava na porod, in poporodno obdobje, v sklopu poporodnega obdobja pa se dotaknemo tudi dojenja. Zdaj, možno se je pripravljati na poporodno obdobje, pa ne na dojenje, ne moremo se pa pripravljati na dojenje, brez da se ne bi pripravljali na poporodno obdobje. Okay. To je pač povezano, ker dojenje ni samo, damo otroka na zizo, vse drugo ni pomembno, ampak ima toliko nekih aspektov in dejavnikov, ki vplivajo na dojenje, da se moramo pripraviti tudi na poporodno obdobje. Yeah. Zdaj, na kak način se pripravljamo, najprej se moraš odločiti, da želiš dojiti. Okay. Ne? Yeah. Iz tega moraš potem izhajati, da spremljaš ženske, ki so uspešno dojile. Okay. Da je super, je, recimo, če tvoja mama, tvoja tašča, če so imele pozitivno izkušnjo z dojenja, ti bo iz tega vidika lažje, ker boš imela tu neko določeno podporo. Torej, da jih vprašaš za... Tako, okay. Ne? Kak se je Filip dojil, kak si se ti dojila, potem so rojenci, kak je bilo pri tem. Ne? Ali pa recimo prijateljice. Če že imaš, da so mamice, da so uspešno dojile,
daj povej mi, kako to gre, kakšni so bili tvoji občutki, kaj je bilo tebi najtežje, kaj je tebi pomagalo. Tako da da si blizu sebe narediš en krog ljudi, s katerimi lahko to skomuniciraš, s katerimi lahko tudi svoje želje, ideje poveš, zaradi tega, da bo tebi lažje v poporodnem obdobju. Torej, da si ti nabereš tisti varni krog, ki bo tudi v tistem, recimo, prvem mesecu, v najtestejšem stiku s tabo, je pomembno, da te podpirajo, je pomembno, da poznajo tvoje želje, da poznajo tvoje cilje, pa tvoje potrebe. In da jih boš ti tudi lahko v tem krogu čim bolj varno izkoristila. Ne? Da boš povedala, glej, rabim počitek, dajte mi mir, prenesite mi kosilo, danes sem razdražljiva, prosim, poslušaj me, da se lahko zjočem in to spet pomembno vpliva na dojenje. Torej, ta krog. Potem iskanje informacij tudi drugje. Zdaj, splet. Okay. Ne? Sama tako, si videla, da je dosti tega. Zato tu moramo biti... programih ful informacij, ful dobro. Hvala. Ja, mislim, tudi možno je dobiti ogromno brezplačnih dobrih informacij na spletu. Če vseeno malo pobrskamo, pogledamo, tudi svetovalke za dojenje imajo kakšne svoje spletne strani. Potem imamo lajčne svetovalke za dojenje, pa zdravstvene delavce z tečajem za dojenje, torej imajo spletno stran dojenje.net pa dojenje.org. Ker imamo spet cel seznam teh svetovalcev, nekaj člankov, kam se obrniti, če zagusti po domače povedano. Ne? Šola za starše. Zdaj vse skupaj je malo okrnjeno, ampak že uradni list nam zapoveduje, da moramo imeti v sklopu priprav na porod en del o dojenju. Potem recimo imamo eno knjižico, sicer jaz sem staro verzijo, ki je tudi na spletu brezplačna od UNICEF-a, gre za tudi take splošne informacije, kar se dojenja tiče. Mamice načeloma to dobite tudi v porodnišnici, zato da se da si preberete, samo takrat je že skoraj malo prepozno. Prepozno, ja, že treba je prejmeti. Ne? Potem recimo meni je zelo všeč tudi ta Vilmina knjiga 10 P za uspešno dojenje, ki je kot neki priročnik, ampak je tak na poljuden, pa vse eno v pravem jeziku zapisan za starše, da bo tudi moškim zanimivo to prebrati. Okay. Ne rabiš čitati je od začetka do konca, ampak pač sproti, kaj te zanima, poiščeš informacije. Ne? Ker recimo, zakaj? Tudi zakaj sem rekla, da je treba v nosečnosti si izbrati krog podpore. Zdaj, to, kar so naše mame slišale, več ne velja. Zato je fajn, da tudi mogoče ona poslušajo kako predavanje. Ne? In tu imam tak čisto malo zahec, recimo, kaj je včasih to iz leta 1956 veljalo za hranjenje po steklenički, torej da se kravje mleko, žlička sladkorja, Potem tista mlečna, je to taka mlečna formula, bila, mislim, zdaj si ne predstavljamo, kontra, da bomo sploh pred enim letom dali otroku mleko. Ne? Tako da vidimo, da se stvari spreminjajo in tudi, če so kaki dobro namerni na sveti, češ, pa kaj se matraš? Pa pusti za to dojenje, ti si tudi na flaški gor zrasla, ni to tisto pravo, kar rabimo. Zato rabimo podporo, pa tudi en taki torej krok ljudi, ki se zdaj že z njimi pogovarjamo, kaj si želimo. Poleg tega, torej, da se psihološko pripravimo, da se opremimo znanjem, kar nam je potem lažje, da opremimo si okolico ljudi, še fizični prostor. Torej, da že v nosečnosti razmišljaš, kje boš največ prostora, v katerem prostoru boš največ časa. Da, če imaš recimo dvonadstropno hišo in si ti zapredstavljaš, da boš otročka previjala vsakeč v kopalnici, ki je v drugem nadstropju. Recimo rodiš za carskim rezom. Ali pa je poškodba presredka tak močna. Kje boš zdaj ti, ko boš recimo samo z otrokom doma, zdaj v drugo nadstropje hodila pa previjala? Naredi se en kotiček, kjer boš največ časa. Da imaš pri roki, ali košaro, ali na neki polički, zdaj so moderni tudi taki vozički, recimo v treh nadstropjih, pa si daš blazinico za dojenje. Ko se lahko peleš, ampak ja. Tako. In si v enem prostoru greš drugega. Kaki prigrizki, pijača, blazinice za dojenje, lahko imaš za previjati stvari pri roki, recimo pa otročka previješ potem kar na kavču. Potem imaš kakšne pleničke za polivanje, to ti vedno prav pride. Tako da, ja, na dojenje se treba pripraviti. Se treba. Zdaj, ene stvari že imam zdaj, veš, ko si povedala, nekaj še imam. To pa res, da so z mamco se še šoli sem tem pogovarjala, s prijateljce sem se, pa so se rekli, lej, prvi mesec se vse vrdi samo okrog dojenja. Malo si v nekem čudnem svetu takrat. Tako da partnerji. Ja, pripravite se, tisti, ki poslušate.
Ok, gremo naprej. Kako spodbudimo laktacijo? Laktacija, dojenje, to ni ena isto. Okay. Ne? Dojenje je akt, ko otroček sesa dojko, laktacija pa je torej ta proizvodnja mleka. Ne? Okay. V prvi vrsti moramo vedeti, da na laktacijo vpliva številni dejavniki. Sam potek nosečnosti, potem način poroda, stanje otročka, stanje tebe po porodu, ne samo fizično, tudi psihično. Mm-hmm. Psihično in tako ful vpliva. Ne? Ful vpliva, tako. In zdaj za samo za sam začetek recimo laktacije, ok, nekaj je ta porod, mm-hmm. kakaj čim poteka, potem pa imamo kožni stik. Okay. Stik koža na kožo, to kengurujčkanje je po porodu izredno pomembno. Torej, da ko boš rodila, se otročka obriše, tak tebi na prsni koš in se ga pusti vsaj za eno uro. Šele potem se ga tehta, pa meri, pa v določenih porodnišnicah že dajo kar v porodni sobi K vitamin, potem z prekinanjem popkovnice, tega ne rabijo dol vzeti, lahko pustijo daljšo popkovnico, pa potem po tej eni uri oskrbijo. Zakaj? Ker se takrat prvič otroček pristavi. Načeloma, ne? Okay. In zato, da si ti hormoni začnejo delovati tako kot mora, ker prvo dojenje ni zdaj hrana. Tako, zase bom pa jaz najedo, župo glavno jed pa sladico, ne? Ampak gre za neko spoznavanje. Tvoje dojke bojo takrat tudi mehke, ogromno se mora naučiti novorojenček, ko pride na svet, med drugim tudi, da bo on znal zdaj požirati, pa dihati, pa jesti se hkrati. In kaj je pomembno? Torej, ja, da je pristavljen otroček, da je pravilno pristavljen, da je pristavljen takrat, ko on to rabi, da ne omejujemo podojev, prve dneve bo, tako kot si rekla, cele dneve ga imela na zizi. Ne? Prve dni sploh leva, desna dojka, čim več, čim več zaradi tega, da pride do tega navala mleka, tisti dnevi zna biti malo naporni, dojka naenkrat naraste, boleče so, otroček teže zagrabi, tako da nam tudi recimo ročno brizganje pride tukaj v poštev, toliko da si znamo malo dojka zmehčati. Okay. Kako ono, na električno do dojke? Ne, v tem primeru ne. Ne, v tem primeru ne rabimo, ker uporaba električne črpalke je res takrat, ko dojenje ne steče, ko pravzaprav je fino, da nam takrat ali svetovalka za dojenje ali osebje v porodnišnici reče, ok, zdaj pri vas je pa potrebno. Ker za črpalko si lahko včasih povzročimo neke težave, ko jih sicer ne bi. Tako da ni, imamo roke. Imamo to veščino in potem si ročno zbrizgamo toliko, da zmehčamo bradavico, da zmehčamo dojko, da otroček lažje zagrabi. Zdaj, kar se tiče pravilnega pristavljanja. Torej, malo imam prašno, ne? imamo bradavico, kolobar, v dojko se stavlja in zdaj premalo je, da otroček se sa samo bradavico. Torej, otroček mora zagrabiti bradavico in del kolobarja. Torej, zdaj, če imamo mi veliko dojko, pa velik kolobar, ne moramo pričakovati, da bomo v ta mala usteca noter stlačila celo tisto ziziko, ne? Zato je pomembno, da zaobjame bradavico in kolobar in tako, da bi mi želeli en taki veliki masten hamburger za vgrizni, bi ga tudi sploščili, pa naslonili na spodno čeljust, pa potem so zgorno objeli. In pravzaprav je pri otroku enako, ne? Torej, mi mu malo lahko sploščimo bradavico, tako, in potem njega pravzaprav z najprej za spodnim delom, ko kaj široko odpre usta, prislonimo. Tako da je za bradico bolj proti dojki in tudi ima potem ta spodni del kolobarja bolj v ustih kot zgornega. In tako dojenje je učinkovito, tako dojenje potem ni boleče. Tebe dojenje ne sme boleti. Ne? Tako da za spodbuditev laktacije je zagotovo pomembno torej pristavljanje, pravilno pristavljanje, potem pa tiste stvari, kaj smo jih mogoče že prej malo našteli, počitek, podpora. Vse to v paketu. Ker če boš ti pod stresom, če si ne boš našla udobnega položaja, če ne boš imela podpore partnerja ali pa nekaj tiste bližnje okolice, ko smo prej rekli, moš potem skozi nekaj, joj, ne, ne smem zdaj počivati, ker se zdaj pričakuje, da bom obesla perilo, pa se pričakuje, da bom skuhala kosilo. V prvem mesecu drugi kuhate, drugi pospravljate, mamica pa počiva in doji. Dobro zapolite je, si. Dobro pije. Tako da to je pomembno, če želimo, da dojene steče. Kaj pa kakak prehrana, ki pomaga pri temu, da spodbudimo laktacijo? Je, ampak nič ne more nadomestiti pravilnega pristavljanja, rednega praznjenja dojke, drugače pa lahko polenta, potem kakaj te sezamove palčke so priljubljene, lahko tudi grško seno. Pri grškem senu imamo
ali je to v obliki kapljic, kapsul, imamo torej različne oblike. Včasih lahko pod ženske malo spremeni von, pa si mislite, joj, že tak po porodu včasih spremenite zaradi hormonov von, pa se reče, da jo, kak smrdim, ne? Nisem še nikoli tak. Pač to je normalno po porodu. Z grškim senom se še lahko to malo potencira, pa tudi okus mleka se mogoče spremeni. Dovolj tekočina, absolutno. Okay. Tako da, ja, pa kaki laktacijski piškoti, ki si lahko sami spečemo, torej oseni kosmič oves. Ja, to tudi spodbuja, pa čaj za dojanje, recimo. In kaj pa v primeru, naprimer, če imaš carski rez, pa da otroka ne moreš kar takoj pristaviti, kako pa pol to uspeliš? To je načeloma pri carskem rezu vedno malo zamaknjeno, za kaki dan. Ampak vedno več porodnišnic stremi k temu, da dobite otroka čim hitreje po porodu in se takrat pristavi. Torej, čim hitreje, ko dobiš, tako ti tudi babice pomagajo, da se otroček pristavi. Zdaj je tudi odvisno, ali gre za urgentni carski rez, ali gre za planski carski rez. Zdaj, če imaš ti porod, recimo, sred noči, boš res verjetno komaj čez kakih 12 ur videla otroka, sploh če je bila splošna narkoza. Zdaj, če gre za elektivni carski rez, ker je recimo otrok v medenični vstavi, je potem to v dopoldanskem času, si ti budna, že takoj lahko vidiš otroka in tudi potem ga hitreje dobiš. Tako da, tu je odvisno to. Zdaj, če se pa mogoče zgodi, zdaj na tem mesta mogoče smiselno povedati, če sta z otrokom ločena, je pa spet ročno brizganje tisto, ki ti lahko v teh prvih dneh pomaga, da vseeno začneš mleko prizvajati. Ne? Ok, če je to huda nedonošenost, da sta z otrokom ločena tudi po 14 dni, takrat ti bojo svetovali uporabo prsne črpalke, električne. Ne? Ampak za začetek je ročno brizganje čisto ok. Kako pa vemo, da imamo dovolj mleka in da je pač otrok sit? Pri dojenju na splošno gre za to, da nimamo zdaj, ne? Aha, flaša, 20 ml za pojedo, 30 ml za pojedo. Ne veš, koliko je pojedo, ne? Po občutku. Po občutku, ne? Ampak imamo vse eno prvič, nekaj pokazatelje, na podlagi katerih bo otrok pokazal, da je lačen. Kdaj bi ti otroka pristavilo, evo? Kako si bil? Prepozno. Prepozno. Torej, imamo različne znake, lahko te niči narobe, večinoma ženska to odgovori, zato mi je bil všeč tvoj odgovor, da lahko zdaj, da lahko zdaj razvijamo dalje. Ko otrok joče, boš ti nervozna. Bo otrok nervozen, težko ga boš potolažila, težko ga boš pristavila in težko se bo tudi pravilno pristavil na dojko. Ko bo otrok že malo jamaral, pa oči obrača, znake, ali pa ne, odprte oči, pa delam, pa začel že zasati rokico, mogoče odejico. To so zgodni znaki lakote, ko rečeš, aha, ok, Nastja, zdaj bom pa šla lulat, pa po vodo si bom šla, namestila se bom, pa otroka pristavila. Okay. Tako da ti zgodni znaki lakote nam pokažejo, kdaj je otroček lačen, potem pa tudi sam podoj na začetku bo malo bolj na hitro sesal, pa krajše podoje, potem s časom bo imel daljši potek, pa bolj bo zdaj imel tiste požirke, ne? Dokar ne bo načeloma se najedil, spustil dojko pa zaspal. Tudi ti boš videla, zdaj, lahko da bo tvoj otroček se dalj časa dojil, pa bo krajši čas spal, ali bo pa imel daljše podoje. Mislim, to je čisto, ne moreva zdaj tega napovedati, kaj bo. Je pa pomembno, da se pri dojenju ve, da nimamo tajminga. Okay. Ne? Ni zdaj na 3 ure knof. Lahko da bo čez 20 minut se zbudil, ali pa čez 4 ure, pa da mu ne omejujemo število podojev pa trajanje dojenja, ko govorimo o zdravem dojenčku, ki normalno napreduje na teži. Ne? Drugače pa, kak veš, da dovolj dobila? Dovolj, ne? Načeloma je normalno, da vsakemu novorojenčku teža pade. Okay. Drugi, tretji dan ali pa tretji, četrti, zdaj odvisno od navala mleka, se mora ta teža ostaviti in potem začeti rast. Torej, ne sme več padati. Otrok dobi porodno težo v roku 10-14 dni, najkasneje v roku 3 tednov. In takrat vem, ok, dojenje steče. Pri enih bo to trajalo dalj časa, pri drugih bo lahko že 9. dan na porodni teži. Pa kaj toga tehtaš, pol? Ne sama. Okay. To pride patronažna medicinska sestra, torej otroček je stehtan, ko greta iz porodnišnice, potem pa patronažna medicinska sestra to tehta. Ni smiselno tehtati vsakega podoja, niti ni smiselno otroka vsak dan tehtati. Mora biti vedno enaka tehnica, enaki pogoji za tehtanje. Torej, če ga stehta
recimo danes ob 10:00, je smiselno, da ga jutri, oziroma pojutrišnjem, če se kako se odloči, približno ob isti uri. Tako da sami, da bi skozi tehtali, to nima nobenega smisla. Ne? Pa mogoče še to polulane plenice. To je tisti znak, ko, po katerem boš vedela, okay, od tretjega dneva mora imeti vsaj 6 polulanih plenic. Okay. Prvi mesec bo tudi skoraj vsak dan pokakan. Če boš otročka izključno dojila po enem mesecu, lahko tudi se zgodi, da mogoče cel teden ne boš okakat. Okay. Tako da je to normalno, čisto vredo, če normalno je, če nima vročine, če nima napetega trebuščka, je to čisto sprejemljivo. Medtem, ko otrok, ki je hranjen z mlečno formulo, mora vsak dan kakrat. Dojen otrok tudi potem ne rabi domene tekočine dodatne zraven, tako da polulane plenice, tista porodna teža v roku 14 dni, to so tisti za... Tako. Pokazatelja. Ja. Kaj pa ne verim, če otrok 6 ur po noči spija, ga moramo vmes zbuditi, da ga nahranimo, pustimo pač... Odvisno. Aha, okay. Odvisno. Česa? Ja. Tako kot sem rekla, če je zdrav novorojenček, če normalno napreduje na teži, ga ne rabimo zbujati. Okay. Kadar so neke težave v dojenju, da otroček ne optimalno pridobiva na teži, da mogoče zlatenično, če je zlatenica, je tudi potem otroček bolj len, se teže pristavi, v tem primeru bo verjetno potrebno zbujati otroka. Okay. Ne? Taki zaspančki je kar izziv dojenje, no? Ko ne veš točno, na kak način bi ga zbudil, pa spodbudil, veš, da more jest, veš, da more se prazniti dojka, tako da tu tudi včasih se potem rešuje z kakimi črpalkami, ampak ne bi jaz šla kar na vrat na nosno to. Dajte v primeru težav, če ne najdete tiste neke kompromisa ali pa vredo komunikacije s patronažno medicinsko sestro ali pa s pediatrom, dajte potem se na svetovalko za dojenje se obrniti. Kaj pa narediti v primeru, da ugotovimo, da imamo vse nek premal mleka, kako to zrihtati? Tudi na tak način, da se poišče svetovalka za dojenje. Okay. Zaradi tega, ker je treba tudi celostno pogledati. Zdaj, lahko, da je prijateljica imela, ali pa recimo mama, ti bi rekla, veš kaj, jaz sem po 2 mesecih nehala dojiti, ker tako več nisem imela mleka. Po pa je treba tu gledati, ali je bilo dovolj podojev, ali smo omejevali število podojev pa trajanje dojenja, ali mogoče so bile poškodovane bradavice, ker otrok ni bil vredo pristavljen. Torej, ali je mama mogoče premalo počivala, premalo dobro jedla, pila. Yeah. Torej, vedno moramo iskati nek razlog in svetovalka za dojenje se načeloma potem tudi oglasi, pogleda dojenje, se pogovori, kak poteka čez dan, vajni nek ritem, pogleda tudi, kaj je bilo z samim porodom, da tak celostno pristopi k temu, zato da se lahko potem te težave rešujejo. Ne? Kje pa najti te svetovalke, torej na internetu pobrskamo? Ja, zdaj dojenje.net, dojenje.org, imamo pa tudi kakšne samostojne svetovalke za dojenje. Tako, če se vtipka v Google svetovalke za dojenje, se najde. Ja. Kaj pa ta kombinacija je pa okej, ne, da v bistvu kombiniraš, če je pa potrebno pač to mlečno formulo, pa pač dojenje? Absolutno. Ja. Ne? Zdaj, vedno se tako fokusiramo na dojenje, da nam včasih ta želja po uspešnem, polnem dojenju nas včasih premaga naš razum. Yeah. Ne? Zdaj tak je, ene ženske tudi recimo dojijo en podoj ena dojka, drugi podoj druga dojka. Druge bojo mogle vsak podoj dojiti na obe dojki. Imam prijateljico, ki je pri prvem porodu pač sploh ni želel ta mali ene zize zagrabiti. Ona je celo leto pa pol dojila svojega otroka na eno zizo. In ga je potem tisti čas tudi polno dojila. Yeah. Potem se je pri drugem otroku isto odločila, rekla, veš kaj, jaz tisto zizo spoh ne bom ustajo, bom, ne bo tista druga, ko vem, da vredi dela. Yeah, ne? Yeah. Tako da iz tega vidika je pač različno od vsake ženske, če le možno, če bo dobil kapljico tvojega mleka na dan, je tvoja misija opravljena. Okay. Če boš naredila vse, pa dojenje zaradi nekih razlogov ne bo steklo, je tudi okej. Okay. Moramo si narediti poporodno obdobje, sključno z dojenjem, tako da je nam fajn. Yeah. Ne, da je fajn, kak misli teta, pa soseda, pa prijateljica, vidva s Filipom, če se fokusiramo, vi se morate 3 ujeti, 4. Tako da vam mora biti okej. Okay. Yeah. Čisto vredo je, pač vedno se more najprej otroka pristaviti, šele potem se mu ponuditi mlečna formula. Lahko se tudi naredi, imamo različne načine dohranjevanja. Lahko se otročka nahrani pa ni taki celčici, reče se SNS sistem, kjer pravzaprav otroček pije hkrati iz stekleničke,
med tem, ko se sadojko. Aha. Na tak način, recimo, je to tudi eden od načinov, da povečamo laktacijo, takrat, ko je mleka premalo. Okay. Ampak spet, to je toliko kompleksen pristop, da se ne izvaja, kako ste. Ja, takrat, ko pride do tega, svetovalka za dojenje, pogledate, kaj je najbolj optimalno za vas, ker tudi ni to rešitev za vsakega. A je pa res, obstajajo tri vrste mleka in kjer so to? Ja, obstajajo. Obstaja kolostrum, prehodne mleko pa zrelo mleko. Okay. Zdaj, kolostrum je to čisto prvo mleko, rečemo zlate kapljice. Uh-huh. Zato si tudi želimo, če sta otrok pa mama ločena, da je carski rez ali pa da pride do nekega infekta pri otroku ali pa da je otrok prezgodaj rojen, uh-huh. da si mama te zlate kapljice zbrizga, jih shrani v čisto malo brizgo, ker zdaj, če bomo vzeli 20 kubično brizgo, tista kapljica se spoh videla. Ne, ja, bolo, aha, okay. Tako da malo, recimo eno mililitrsko brizgo, da se tiste kapljice shranijo. Kaka brizga je to? Normalna brizga, injekcija. Aha, samo, okay. da nima tiste na koncu nastavka kopiči. Ne, torej gre za to plastično brizgico. Aha, okay. In potem se otročku na usta samo da te kapljice, toliko, da pride v stik z tem, ker kolostrum deluje odvajalno. To je pomembno zaradi tega, da izloči to prvo blato mekoni, da se prepreči tudi zlatenica. In to prvo, ne blato, ampak mleko, torej kolostrum, je najbolj bogato z protitelesi, z beljakovinami in to otroček na začetku rabi. Okay. Potem z dnevi mleko dozoreva. To pomeni, da prehaja bolj kalorično, malo se sestava spreminja. Imamo vmes to prehodno mleko, ki traja nekje do 14 dni. Okay. Potem pa govorimo recimo o zrelem mleku. Tak, če malo, tako, dni, in zato je pomembno, da jaz pravim en mesec, ampak tisti 14 dni ne mrdneta, da sta doma, da spočivata, da, tako kot sem rekla, spiš dobro, mislim, dobro, spiš, ko otrok spi. Ja, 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 tako. Dobro ješ, dobro piješ, počivaš, imaš podporo. Mogoče, kar se počitka tiče, je zdaj malo kot neka znanstvena fantastika, kaj za ona meni govori, počivaš, ko otrok počivaš, ko otrok spal, bom jaz pospravila stanovanje. Ne. Svetujem ti, da ne. Zdaj, tudi ko je po noči, recimo, normalno je, da se dojenček zbuja, mora se zbujati, ko gre spat, daj idi vse prvo rundo res z njim spat, čeprav to mogoče ob osmih, lahko že ob sedmih, ker tisti prvi del noči nekako boljše spijo kot kasneje, tako da res počivaj tudi čez dan, ko otroček počiva, sploh te prve dni. Yeah. In potem govorimo pač o tem, recimo, zrele mleko. Uh-huh. Ok. Zdaj pa zanima, če mi res pa začnemo moramo upravljati prsno črpalko, na kaj moramo biti pozorni, pa predvsem me zanima, na kak način hraniti mleko in koliko čas lahko to mleko, ko se ga izčrpamo, hranimo. Hranimo, ok. Prsna črpalka, tako kot sem prej rekla, uporabljamo takrat, ko imamo težave, ko nam nekdo to strokovno svetuje. Pomembno je, da uporabimo prsno črpalko, ki bo čim bolj učinkovita. Zdaj svetuje se, da črpamo na obe dojki hkrati, da tudi malo časa prišparamo. Pa pozorni moramo biti tudi na velikost nastavka. Torej, recimo kupimo črpalko, tam je zraven en nastavek, pa potem ugotovimo, da nam kar tisto mleko nekam teče, da ni učinkovito to sesanje, sesanje, to črpanje. Lahko da samo nimamo pravega nastavka. Zato moramo tu iti na to, da nam nekdo svetuje ustrezno, ne, ker sami se lotiti, ok, zdaj bom pa malo črpala. Potem je tudi pomembno te vse pripomočke higiensko zdrževati, da se primerno čistijo, da ne pride torej do kontaminacije mleka. Pa tako kot je pomembno, da dojenje steče, tudi za črpanje so določeni pogoji. Moraš biti spočita, moraš imeti ustrezen položaj, in recimo zmotno je mišljenje, zdaj, če ti uspešno dojiš, si greš črpat, pa vidiš tam 10 ml. Pa si misliš, tak ne, nima mleka, fair tek, lušnega. Ne, načeloma načrpaš celo manj, kot otrok doji, ko dojenje teče. Okay. Tako da ni to pokazatelj. Tudi ena napaka je, recimo po dojenju probajo malo ščrpati, da vidijo, koliko mleka je noto stalo. Zdaj, ko gre za neko uspešno dojenje, s tem lahko povečujemo laktacijo, mleka bo preveč, kot ga otrok rabi, dojka se ne bo v redu praznila in lahko nastane mastitis. Iz neke take čisto, recimo, brezvezne stvari. Ne? Kar se samega črpanja tiče, se svetuje, da se v steklene posodice črpa.
in se tam tudi shranjuje. Okay. Načeloma, če bi ti zdaj eno dojko posebej, pa drugo dojko posebej črpala uh-huh. lahko to v eno posodo, okay. ne bi pa zdajšnjega črpanja, pa kasnejšega zdrpanja združevala. Ja. Okay. V hladilniku, na sobni temperaturi je lahko do 4 ure, če boš uh-huh. otroku potem tako ponudila, v hladilniku je lahko 48 ur, v skrinji pol leta, če pa globoko zamrzneš, pa tudi do enega. Okay. Ampak to potem odtaljeno mleko lahko včasih malo okus spremeni, pa von, pa mogoče jim ni tako všeč. Ja, na kak način ga pa pol odtališ? Postiš ga na sobni temperaturi, nikakor ne v mikrovalovno, okay. Potem ga pa recimo, ali so kaki grelniki, ali pa pod toplo vodo. Pod toplo vodo ja, se greješ. Pač ko potem probaš na podlakti, ti ga ne smeš čutiti. Okay. Če ga čutiš, da je prevroče, je preveč toplo, če je še hladno, da čutiš, da je hladno, preveč hladno, v glavnem na neko telesno temperaturo. Kaj pa naredi, če se pojavi mastitis? Fajn je, da se ne pojavi. Torej, da delujemo preventivno, drugače pa moramo najprej poiskati vzrok. Pri mastitisu je lahko razlog, da si utrujena, da si pod stresom, lahko da si naspala na zizi, pa te je nekaj stisnilo, lahko da si dala pretesten modrček, lahko da si preventivno večje količine polente, sezama jedla, pa je spet nastalo več mleka, kot ga rabiš. Tako da najprej moramo poiskati vzrok. Tako da tu spet, ko pride do mastitisa, je pomembno, da otrok pravilno pristavljen, da otrok prazni dojko, ker mora biti dojka spraznjena, pa mogoče res se že lotiti iskanja svetovalke za dajanje. Okay. Spet smo tukaj, ne? Pri znaki, recimo pri mastitisu, so rdeča, občutljiva, vroča dojka, boleča dojka, pa počutiš se, kot da bi imela gripo. Okay. Torej vročina, mišice te bolijo, kosti te bolijo. In ta visoka vročina in vsi ti simptomi ne smejo trajati več kot 24 ur. Znači, ne moraš zdravniku vredno. Tako, greš zdravniku. Lahko si pa pomagaš tudi na tak način, torej da res greš počivati, da daš pred dojenjem si tople obkladke, ker bo to tudi pomagalo malo spodbuditi iztekanje mleka, lahko si tudi malo masiraš dojko, tudi sicer se lahko za povečanje laktacije malo dojka pomasira. Po dojenju pa hladni obkladki, da imaš tisto neko olajšanje. Ali je to samo hladni obkladki z vodo, lahko imaš kake skutine obkladke, lahko imaš kake hladne zeljne liste, ki jih popraskaš malo z recimo vilico, da malo tako sokove, ali pa kake glinjene si tudi dajo, ne? Da se tisto ohladi, tako to pa daš recimo po podojo. Kaj pa jesti in kako in koliko časa dojenja? Zdravo, uravnoteženo prehrano. Več manjših obrokov čez dan in dovolj tekočine. Pravzaprav, kar se dojenja tiče, ni nekih drugih priporočil, kot sicer za zdravo, uravnoteženo prehrano vsakega izmed nas. Zmotno je mišljenje, da se morate doječa mame izogibati določenim živilom, ker bi otroku povzročalo alergije ali krče. Tako da, zelenjava, sadje, to je vse na jedilniku, ker tudi rabiš ti kot mama vitamine, minerale za sebe, za svoj imunski sistem. In pri prehrani moramo biti pozorni, torej, da je dobro prekuhana, vseeno se zdaj odsvetuje v dojenju surove obroke, surove meso, ribe, recimo kaka jetra sploh, če niso preverjena, gobe so recimo taka težka snov, kava, čaji do 2 skodelici na dan, izogibanje nikotinu, zaradi tega, ker tudi zavira nastajanje mleka, pa alkoholu, ker alkohol tudi prehaja. V bistvu iste stvari kot nosečnosti praktično. Tako, ni bistvene spremembe, torej gre za tako uravnoteženo zdravo prehrano. Kaj pa zdravila in vitamini in minerali, a to prehajajo, ko če mi uživamo čez mleko, k otroku? Mamina prehrana vpliva na sestavo mleka. Torej, tudi tvoje zaloge nekako vplivajo potem na samo sestavo mleka. Narejena je bila v Sloveniji tudi ena študija, prehrana doječih mam in nosečnic in smo pač ugotovili, da nimamo optimalne prehrane v Sloveniji. Recimo preveč je predelanih maščob, preveč je soli, premalo pa teh zdravih maščob, torej uživanja rib, dvakrat na teden male morske ribe, to nam je kar precetuje, zato se v tej smeri recimo priporoča potem uživanje moče omega-3 maščobnih kislin. Imamo tudi pomankanje dosti železa, D vitamina, joda tudi, potem tudi kakega cinka. Zdaj, cink kot tak
prvi 6 mesecev za ne bo vplivalo ravno na mleko, da bi tvoje pomankanje cinka vplivalo na to, ne? Vpliva pa na tvoj imunski sistem. Ja, itak. Tako tu moramo tudi najprej na mamo gledati. Recimo D-vitamin, D-vitamina otrok z dojenjem dobi premalo. Tudi če ga ti uživaš, zato se prvo leto dodaja, ne? Oziroma bi verjetno še bilo potem potrebno. Kar se zdravil tiče, ja, prehajajo, zato tudi v tem obdobju je tako nehvaležno zdravljenje. Ne? Nimamo, zaradi etičnih načel nimamo raziskav, ki bi rekla, aha, to zdravilo tak vpliva na otroka. Ne? Tu gre bolj za to, da potem so splošni zdravniki oziroma specialisti tisti, ki morajo reči, ok, zdaj pa je zdravljenje mame pomembno, to zdravilo moramo uvesti. Je pa spet odvisno od velikosti, torej od molekule samega zdravila, kdaj smo ga zaužili, na kak način smo ga zaužili, koliko ima otrok takrat potreb, recimo največ snovi prehaja v mleko prve 4 dni, okay. Ampak prve 4 dni je mala količina mleka, pa otroga tudi manj rabi, ko potem recimo čez en teden. Tako da se tu stvari malo uravnajo. Zdaj, recimo uživanje maščob, mleko bo kalorično, mleko bo vsebovalo maščobe, ampak če ti ješ dobre maščobe, je potem to vpliva na mleko, da ima tudi otrok dobre maščobe. Tako da ja, prehrana in vse ostalo, kaj zaužijamo, absolutno vpliva na sestavo. Kaj pa ne vem, če ti ješ nekaj zdravila, ko prehajajo, čez, naprimer, čez mleko pa neke antibiotike, kaj pa je priporočilo, da se ti to mleko črpaš, pa ga stran daš, pa potem, ko nehaš spet naprej. Odvisno od zdravila. Ha, čisto odvisno, ja, kaj, zdaj, kaj je. Lahko je tudi recimo eno zdravilo, ki bo reševalo tvoje težave, pa se otroku recimo na pamet rečem, pojavi vnetje sečil, bo enak antibiotik dobil, potem ne rabiš ti zavračati. Okay. Je pa smotrno takrat uporaba probiotikov. Tudi, če jih ti uživaš, jih potem otrok preko mleka dobi, tako da takrat se to pričakuje. Če pa je že znano, da se kako zdravilo uporablja, pa se pa vpliva na dojenje, pa bo zdravnik tudi rekel, da v tem primeru. Ja, ne pa opuščati zdravljenja, pa ne opuščati dojenja. Recimo, poporodna depresija. Mesec oktober, v mesecu oktober je tudi dan duševnega zdravja. In poporodna depresija ni zdaj tak mala stvar. Ne? Tudi največ maternalne umrljivosti vzroka ni porod. Pa ni poporodna krvavita, ampak poporodna depresija in samomori. Ne? In terapija, ki se uporablja, je, če mami v takem stanju uspe dojiti, pa prosim ne opuščati dojenja. Ne? Je mat terapijo dojiti otroka, ker je to pomembno za mamino zdravstveno stanje, zato res je tukaj malo bolj kompleksno, treba mogoče malo več podpore pri ženskah, ki dobivajo neka zdravila, ne pa opuščati zdravljenja, ker mora biti mama okej. Okay. In za na konč vprašanje, kako dolgo je priporočljivo dojiti? Kak dolgo ti paše? Enostavno. Ja, drugače pa Svetovna zdravstvena organizacija in UNICEF svetuje ta nekje izključno dojenje do 6. meseca. Potem se počasi začne vpeljevati dopolnilna prehrana in ob dopolnilni prehrani, torej ti boš na začetku otročku dala malo korenčka, pa malo buče, to ne bo obrok za njega. Ne? In zato mora mleko dalje še imeti. Zato se svetuje nekje do drugega leta oziroma, tako kot sem rekla, dokler vama odgovarja. Lahko se to prej zaključi, lahko pa kasneje. Ker veliko vem, da jih takrat, moji kolegi so rekli, da so takrat, ko so šli v vrtec, da so se kar sami pa nehali dojiti. Lahko tudi je tak, da ko mama gre potem v službo, nije naporno. Tudi, če tebi je naporno, je to tudi. Ne? In ko pride do tega, je pač potem potrebno najti en tak nežen način odstavljanja, da bo mama zadovoljna, pa tudi otrok. Cool. Je to ful enih informacij. Hvala ti za vse te informacije. Če imate kakršno koli vprašanje, lahko spodaj pod komentar napišete, bom vas veseljem odgovorili. Hvala, ker ste bili z nama, pa se vidimo še kaj, ne? Tako. Čau.